Z nami je psiholog in psihoterapeut Iztok Spetič. Iztok Spetič, kako naj najstnikom v tem obdobju koronavirusa dopovemo, naj ostanejo doma, naj spoštujejo določila? Mislim, da v tem trenutku je izredno važno za najstnike in za vse ostale, da se zavedamo, da smo mi v prvi vrsti, ki odločamo, kako bo šlo naprej in koliko časa bo trajalo to izredno stanje. Zato vsi si moramo vzeti odgovornost in se zavedati, da vsaka naša odločitev je lahko izredno važna v tem trenutku. Zato, če zdržimo in skušamo res se držati teh določil, torej ne iti ven z hiše, kot mnogi tudi to že delajo, je važno, da se zavedamo, da to delamo v prid celotne skupnosti in konec koncev tudi naših dragih.